V Lanu so pri gospodični postavili tudi spomenik. Letošnji pohod pa je imel zaradi ekološke akcije še posebno težo. Torej, namen je pa druženje planincev iz Dolenjske, Bele krajine in tudi širše. Letos pa še posebej, ker smo pripeljali tudi organizatorje čistilnih akcij širom po Sloveniji. Vsako leto opremimo čez 50 planinskih postojank s temi smetarskimi vrečkami, teh ljudje vzamejo spod in da potem v dolino prinesejo razen svojih odpadkov še tist, kar najdejo po teh, in moram priznati, akcija se je zelo prijela. Akcija Očistimo hribe letos poteka četrtič po vrsti. Sem lan slišal kar nek takih zelo nekih zanimivih izjav planincev. So rekli, pa se teh vreč sploh ne rabimo več, se ni več smeti v hribi. Kaj ćemo lepšega? Seveda pa morajo biti planinci v vročih poletnih dneh na nekaj še posebej pozorni. Sigurno, da je vročina zaščita proti soncu in pa seveda obilo pijače je treba nositi s sabo. Tudi tokratnega pohoda se je udeležilo veliko pohodnikov iz vse Slovenije. Jaz sem vam tako povedal, na Dolenjskem je meni zmerno bolj, če dalje bolj všeč, bolj kaj na Gorenjskem.